bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, pozdravljam hvaležno danes v svoji družbi. Miha, hvala, ker si prišel, da bomo kaj razumeli. In doktor Yao Junhao, doktor tradicionalne kitajske medicine, o kateri bomo danes govorili. In sicer, kaj je torej pomembno zdaj po zimi, ko je zunaj postalo mrzlo in tako naprej. Kateri je tisti organ, ki ga lahko lepo krepimo. In sama veste, da sem ljubiteljica akupunkture, imam tudi dokaze posnetke, da boste videli in takrat, ko sem bila na akupunkturi, 14 iglic mi je zapičil po celem telesu. No, ampak danes bomo govorili o tem, kaj po tradicionalni kitajski medicini december prinaša in kako si lahko torej pomagamo. Kateri je torej tisti organ, ki je v decembru bolj na udaru, ali kako ne temu rečem?12月份应该来说准确的说不是月份是季节现在是冬季冬季最重要的就是肾脏。V bistvu bolj kot kjer mesec, gre za to sezono, za zimski letni čas, bolj tri mesece. In v tem času je bolj na udaru ali pa bolj pomemben organ oziroma sfera vpliva ledvic. Ledvice. Ja. 然后肾脏的话我们就需要 比如说要不要做剧烈的运动，剧烈的运动会伤害到肾嘛，然后做比较缓慢的运动是最好的。 V tem smislu je doktor pravi telovadba ali pa gibanje, ki ustreza ledvicam, je bolj počasno gibanje. Gibanje, ki je bolj tako kot voda, za razliko od recimo ognja, kjer je gibanje bolj sunkovito ali pa gibanje, ki nas lahko pregreje. Za zimski letni čas je bolj ustrezno, bolj počasno gibanje, kot naprimer joga ali pa tai chi ali pa qigong, baduanjin, oziroma telovadba, ki je bolj obrnjena navznoter, kot naprimer meditacija ali pa vaje za telesno jedro, da ukrepimo ta notranji yang, ki je v središču telesa. Se pravi tudi kakšne dihalne tehnike? Ja, kombinacija gibanja in dihanja, oziroma da to, da držimo določene položaje dalj časa, kot naprimer pri jogi ali pa gimnastiki. Kaj se torej v zimskem času priporoča? Mogoče več spanja, glede na to, da narava več spije, ne? Pa tudi prej je tema. Hej, tjen, džuca, hoj, tjen, daj. Človek naj se prilagodi tem naravnim spremembam, tudi temu, da je dan krajši in noč daljša, v tem smislu ne bi prej šli spat in kasneje vstali. Tudi naprimer uživanje živil črne barve je metoda, s katero lahko dopolnimo ta či ledvic. Črni sezam mi najprej pride na pamet. Črni sezam, tudi črni fižol, črne gobe, te muar gobe, ja, čula, če še. 黑豆子嘛，黑木耳嘛，然后只要是颜色偏于黑色的，很接近黑色的，都是很好的。 Ja, živila, ki so črne barve ali pa tudi, ki so temne barve, tako da so blizu črne. Kaj pa tukaj imamo zapisan, se pravi, koristijo jino, a ne? Kaj pa ta lepljivi riž, kostan, orehi, bučnice, ingver in te zadeve, to tudi potem spada, ne, da krepimo ta jin? Še čega še bu jin ma? Ta čisi pjenjšanju jao bu jang, jivaj 冬天的时候，我们的都要把阳藏在身体里面，所以补阳是最好的。反而是夏天的时候，那个时候，要补阴会好一些。 Lažje po zimi dopolnimo yang. Glih tako kot poleti, lažje dopolnimo yin. Zdaj, načeloma ta živila, ki si jih omenila, po teoriji tradicionalne kitajske medicine, imajo toplo oziroma vročo naravo, kot naprimer govedina, očetina in zdaj, je pa yin tudi tist, ki ta yang drži.
Tako da ne so živila, recimo, ki imajo toplo, vročo naravo, pa hkrati tudi živila, ki koristijo jinu oziroma krvi, zato da drži ta yang v središču. Tradicionalna kitajska medicina, ordinacija tradicionalne kitajske medicine, najdemo jih po vsej Sloveniji, tudi v Celju, v Mariboru, v Kopru, v Ljubljani pa v ordinaciji tradicionalne kitajske medicine najdemo dr. Zhao Junhao, ne? Yao Junhao. Ja, dr. Yao Junhao. S kakšnimi izzivi zdravstvenimi v tem zimskem času prihajajo do doktorja ljudje, da jim pomaga z akupunkturo ali z drugimi orodji?冬天的时候，我见的最多，什么样的人最招你的帮助？冬天的时候，因为它外面气候比较寒冷，这个时候疼痛的疾病是最多的，像肩周炎、腰椎的疾病、颈椎的疾病、坐骨神经痛，还有那个面神经炎。 Najbolj pogosto se na doktorja po zimi obračajo ljudje z bolečinami. Še posebej bolečinami v vratu, bolečinami v križu, bolečinami v nogi. In pa tudi recimo z vnetjem tega obraznega živca. Dost, doktor pravi, so to stvari, pri katerih je mraz eden izmed dejavnikov ali pa eden izmed vzrokov, ki te težave lahko povzroča. 其实应该这样讲，我们中医讲是同气相求，就是说你在寒冷的时候发作的疾病，肯定是体内有了寒，所以像我刚才说的这些疼痛的疾病啊，还有一些头痛啊，包括失眠，包括抑郁症，如果是冬天发作的呼吸系统疾病，那个都是因为体内有寒。 Gre za to, dostkrat je vzrok za te težave, tudi v povezavi z glavobolom ali pa nespečnostjo ali pa znaki depresije. Gre za to, da se mraz, ki je zunaj, ko bi rekel, in pa mraz, ki je v telesu, da zaradi teh dveh dejavnikov pol pride do tovrstnih težav. Ker se tega mrazu preveč nabere in znotraj in zunaj. Kako lahko za jetra torej še skrbimo? Še kakšna priporočila? Zdaj smo slišali že, kar se hrane tiče. Čula饮食方面。除了饮食的话，我们还可以做一些按摩的自身的穴位，也可以补到肾。 比如说像这个脚底的涌泉穴，或者是晚上睡觉以前用那个热水来泡这个脚，那它就可以直接对肾很有很大的帮助。Akupunkture je pomembna tudi masaža. Masaža določenih akupunkturnih točk lahko telo, ko bi rekel, segreje ali pa malo dopolni to yang energijo v telesu, še posebej naprimer kombinacija vroče kopeli za stopala zvečer pred spanjem in potem tudi masaža podplatov, še posebej akupunkturne točke na sredini podplata, kjer je ta izvorna točka meridiana ledvic. Brbotajoči izvir se imenuje ta točka. No? In ta stimulacija te točke po vroči kopeli lahko zelo dobro dopolni ta ledvični yang. Ja, trkanje z zobmi je tudi ena taka metoda. Tega to se kaj budal sen, ran sen gen čangzuan. Plus, recimo, masaža ušes. Zdaj tega, ker ledvice po teoriji tradicionalne kitajske medicine vladajo tudi kostem. In recimo, zobje so kot najtrši element v telesu, lahko recimo spadajo pod zobe. Zato tleskanje z zobmi lahko malo prebudi ta ledvični či. Pa ledvice se odpirajo v ušesa. In zato tudi masaža ušes lahko koristi sferi vpliva ledvic. Fajn. Kaj še lahko? S čim si še lahko? Zdaj smo veliko na svetu že slišali, ampak tudi mokso mislim, da vidim na mizi. Zdaj, akupunktura v kitajščini je džen džiu. Džen pomeni iglica, džiu pomeni pa moksa. Džen džiu. Ja, džen džiu je akupunktura. V bistvu pomeni akupunktura in moksa hkrati. Tega je džiu, hvala. Dongtjen的时候, zo džiu je zvejhavde. Daran, čun, xia, čiu je kaj zo. Vo zi zi zo dongtjen的时候, zo zega, si nengou budao yang qi, si zvejhavde.
Zdaj, tudi spomladi, poleti in jeseni lahko uporabljamo mokso za uravnavanje čija. Najboljš pa je, nekaj batadjenčele, najboljš pa je po zimi. Ne, zaradi tega, ker je že tako zunaj velik mrazu. To moksa sicer je, to je, ko bi rekel, je zelišče, ki je v bistvu navadni pelin. Navadni pelin. Ali pa to je neko zelišče, ki je mogoče pelin, pehtran, ali pa ne, en njim sorodnik. Ampak narava tega zelišča je ta, da zelo dober, ko bi rekel, pronica v telo, oziroma lahko dosti dober se greje določene točke. Katere točke pa? Iban Yongda Naish je Shuiwei. 这个其实很多人自己在家里就可以做，很方便的，自己就可以帮助自己。 Najboljša točka je na trebuhu. Ta akupunkturna točka se imenuje Shenchue, oziroma to je popek, to je sicer Ren kanal, točka številka 8, in z mokso to točko segrevamo, tako da malo čutimo toplote. Ne preveč, da se ne bi opekel, pa ne premal, tako da ne bi nič čutil. Pomembno je, da se čuti malo toplote. Podobno za dopolniti Yang Qi je točka Qihai, oziroma morje Qia, ki je nekje en cun in pol pod popkom. Tam je nekje, kakor ne, center telesa oziroma sedež morje Qi energije. Qi energija ne bi se kle, ne bi bila kle usidrana. Vroče? Toplo. Ena točka je pa na nogi, zdaj tega腿上的，有它的这个手掌这样的宽度，然后从这个右边下面下来，差不多在这里的地方。Pod kolenom. To je sicer na meridianu želodca, točka se imenuje Zhu San Li. Zhu San Li. Recimo na japonskem je to točka se imenuje kot točka nesmrtnosti, ker dobro deluje za dopolniti yang želodca in vranice, pa tudi sicer, kakor preventivno, je to ena taka točka, katere stimulacija ali še posebej po zimi moksanje lahko telesu zelo koristi. Se pravi, se začuti. Je malo bolj občutljivo mesto. Se pravi, se začuti. In kaj pa glede oblačil, recimo? Jaz po zimi moram reči, da kar prisegam na volnena oblačila. Zelo dobro. Bolj debelimi oblekami, zaradi tega, ker je mrzlo, se moramo obdati z bolj debelimi oblekami, zato da ohranimo to yang energijo v telesu. Da ne pušča na ven, kako bi rekel. Ljudje, ki imajo v osnovi več težav, mogoče z ledvicami in tak naprej, je zdaj še posebej pomemben čas, da končno rečejo, nič, pa grem, pa bom probal tradicionalnega kitajskega dohtarja oziroma akupunkturo kot tako. Bangua, jie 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 jie
mangustija je v tem času zelo ustrezna za težave z ledvicami in pa za težave v povezavi z mehurjem. Ker nekako v tradicionalni kitajski medicini ledvice in mehur sta nekako par. Ne, to, ledvice so tiste, ki uravnavajo recimo vodo v telesu in skupaj z mehurjem. Se pravi, ledvice bojo zdaj aktualne do katerega datuma? Na zhi shuo yi zhi dao dao shen shi hou, shen zang shi zui zhong yao. 3个月的时间, 3个月的时间一直到春天,
一直到二月份的时候，这个都是属于肾的季节。Ja, do pomladi, oziroma nekje do februarja. Malo je razlika med sončnim pa luninim koledarjem, ampak dokler traja zima, no, je negovanje ledvic. Do novega kitajskega leta. Jiju dao čunjie ma. Pofinčujo. Jiju dao nongli lai shuo, li chun shi chun. Ja, doj, li chun jiu shi chuntian de kaisi la. Ja, ja, do kitajskega novega leta, oziroma dva tedna pred kitajskim novim letom. Takrat je po luninem koledarju dan, ko se začne pomlad. Potem pa začnemo leto zemeljskega psa. Hašang mingnian shi shuyu. Kako bo to vplivalo kaj na zdravje? Doj, doj, shi de, shi de, mingnian jiu shi gou. Doj, jiankang you meiyou shenme yinxiang? Mei you, mei you, zhege you yinxiang ye hen weihu qi wei kei bu yong guan. Mei you yinxiang, mei you yinxiang. Vpliv ni zelo velik, doktor pravi, oziroma vpliv horoskopa na naše življenje ni tok velik, da bi mogli posebej paziti. Women zi shi shuo, ruguo shi shu gou de ren, ran hou yu dao gou lian de hua, ta yao chuan hong se de yifu, huo zhe hong se de, dai ge hong se de shen me, mao zi, wei jin, huo zhe dai ge hong se de zhuang shi pin, zhe ge yun qi hui hen hao. Tisti, ki so po horoskopu pes, lahko v letu psa nosijo več oblek ali pa dodatkov, ki so rdeče barve. Naprimer, rdeče verižice, zapestnice, rdeč šal. To lahko, kakor prinese malo več dobrobiti, sreče. Skrbeti bo pa še vedno treba za sebe, a ne? Ja, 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 ja. Preventiva sigurno bolj kot korektiva. Še tole vprašanje, ko pride nekdo z izzivi, v različnimi izzivi ljudje prihajajo k zdravniku tradicionalne kitajske medicine, ampak tako sicer je lahko včasih ena terapija dovolj, a je to zmeraj nek proces v tem smislu, da se obiskuje, ne vem, enkrat na teden, po, ne vem, 4-6-krat in tako naprej? In to še tjen. 治疗是不是一个过程？是不是来一次就不够，或者是说要来一段时间，一个星期一次或者三次或者？啊，这个要看具体的情况。如果是急性发作的病，比如说一个运动员去打球把他的手扭了、脚扭了，这个可能做个两次、三次就好了。 Ker je vsaka situacija malo drugačna, oziroma ker je vsak človek malo drugačen, je tudi ta proces za vsakega malo drugačen. Ampak doktor pravi recimo v primeru neke akutne težave, če se recimo nek športnik ali pa športnica rahlo poškoduje, je to lahko terapija ali dve dovolj za to, da se ta poškodba, ki je nastala pred kratkim, ko bi rekel, sanira. Če pa gre za neko bolj kronično, bolj dolgotrajno bolezen, potem pa ena terapija mogoče ni za dost. 但实际上我碰到的病人，他比如说他有头痛，痛了十年了，有那个哮喘病，有30年了，这个肯定需要，比如说做一个疗程、两个疗程，或者三个疗程才能解决。Naprimer glavobol, ki traja več let, ali pa astmatično dihanje, ki traja več let, zato je sigurno potrebno bolj dolgotrajno zdravljenje in zdaj en sklop terapij pomeni 10 terapij. In potem pa je odvisno od primera do primera. Kakšno zdravljenje lahko traja tudi sklop, dva ali pa tri sklope terapij. Najlepša hvala za vse informacije, doktor Yao Junhao. Pokači, pokači. A ja, ja, sam to. Joj, sam to. Hvala lepa tudi tebi, Miha. Ja, no, enkrat se bom tudi jaz začela kitajsko učiti, ampak do takrat bom pa še ene parkrat obiskala zdravnika tradicionalne kitajske medicine. Jaz sem že kar nekajkrat bila, vsaj 15-20krat, tudi na pregledu tradicionalne kitajske medicine in danes naj vam povem, da lahko brezplačni pregled prejmete tudi vi v sklopu naše nagradne igre. Preverite torej našo Facebook stran. Tam bomo, mislim, da kukih bomo 5-10 pravzaprav bonov za brezplačni pregled pri zdravniku tradicionalne kitajske medicine podarili. Zato le preverite in tudi
poglejte. No, v mesecu januarju pa tudi obstajajo eni dnevi, kjer pa boste vsi tisti, ki boste naročili karkoli, kar Klepet ob kavi tudi priporoča, dobili kot darilo že zraven tudi bon za torej obisk oziroma pregled pri tradicionalni kitajski medicini, eni izmed ordinacij, ki pa so torej v Celju, Ljubljani, Mariboru in tudi v Kopru. Zakaj? Za zdravje. Poseben zdrav okrasek na jelki, potem je to prav gotovo tale vitamin K2 in D3.